Živijo, tukaj Valentin. Govoril bom o sveti aktivaciji. To je izraz, sestavljen iz dveh besed. In prva beseda je sveta. Pa če pogledamo, kaj je pomen te besede. Beseda sveto kot sveti prostor, sveto dejanje, sveti prazniki. Beseda sveto pomeni nekaj posebnega, nekaj, kar je posvečeno, kar izhaja iz višjega, kar ne bi bilo več vredno, bolj pomembno. Kaj torej povzroči v nas, ko slišimo besedo sveto? Gre za to, da tisto, kar definiramo za to besedo, tej stvari dajemo veliko večji pomen kot drugim stvarem. Če rečemo, da je nekaj sveta beseda, naj bi bila ta beseda bolj pomembna, ima večjo vrednost, ker je prišla iz svetega vira, torej od Boga ali njegovih predstavnikov. In zato svetim besedam dajemo večji pomen, jih bolj skrbno poslušamo kot pa katerekoli druge besede. In to enostavno zato, ker jih definiramo kot svete. Potem pa, če pogledamo drugo besedo, aktivacija. Kaj pomeni nekaj aktivirati? To je beseda, ki pomeni, da nekaj spravimo v aktivnost, v tek. Torej, na začetku je nekaj, kar je neaktivno, kar je speče, kar je nek potencial, potem pa ta potencial aktiviramo, kot bi vklopili neko stikalo. Sveta aktivacija naj bi bila torej nekaj, kar prihaja iz božanskih ust in potem nekaj v nas vklopi, da dosežemo določene potenciale. Če pogledamo realnost, pa je zadeva taka. Vse, kar obstaja, je iz božanskega izvora. Vse izhaja iz enakega vira. Torej, vse je božansko. Zato tudi pravijo, Bog je v nas in mi smo v Bogu in tako naprej. Obstaja torej dejstvo, da smo vsi del enega vira, del enosti, potem pa obstaja iluzija, da je nekaj več vredno, nekaj pa manj vredno. V trenutku torej, ko nekaj začnemo poveličevati, zapademo v iluzijo, ustvarjamo konflikt v stvarstvu. Če torej definiramo nekatere stvari kot svete, nekatere pa kot nesvete, kot posvetne, s tem ustvarjamo konflikt, trenje. Kajti v trenutku, ko nekaj definiramo kot nekaj več vrednega, da dajemo tej stvari večjo vrednost, potem se ustvarja v našem umu trenje, ki ustvari energijo, kateri mi rečemo čustvo. Te energije, čustev, torej dobrih občutkov v tem smislu,
ko nekaj definiramo kot sveto, povzročajo v nas konflikt in destabilizirajo naš imunski sistem, našo integriteto. S tem, ko definiramo, da imamo v sebi neke potenciale, kot neke vrste stikala, pa se tudi definiramo kot neke vrste stroj, naprava in da je možno pritisniti na določene tipke, da se potem nekaj vklopi. Resnica glede aktivacije pa je taka, da smo mi živo bitje, enakovredno živo bitje, ki lahko storimo marsikaj, vendar nas nekaj glede tega zatira. In tisto, kar nas zatira, je umsko-zavestni sistem, to je energetska konstrukcija, sistem, ki nam povzroča misli in te energije, ki jim tudi rečemo čustva. Mi kot živo bitje imamo možnost, da smo z zavedanjem tukaj v tem trenutku in da se izražamo, da si postavljamo cilje in da praktično potem hodimo v smeri teh ciljev in jih izvršujemo, jih dosegamo. Tisto, kar nas sabotira pri doseganju teh ciljev, pa so misli, z katerimi se zatiramo, ponižujemo, katere nam jemljejo pozornost stran od zavedanja realnosti in tudi potem energije čustev, ki nas tudi zaslepijo, ohromijo in sabotirajo. Torej, če hočemo doseči naše potenciale, moramo prvič nehati živeti v polarnosti in deliti stvari na sveto in nesveto. Druga stvar je pa, da nehamo iskati neke programe, ki bodo v nas ustvarili neke občutke, neke dobre energije, ki nas bodo zmotivirale, da bomo nekaj naredili, kajti vsaka taka energija, vsaka energetska besedna aktivacija ima kratkotrajne učinke. Pomembno je, da se osvobajamo od kakršnihkoli prepričanj in misli, temveč da sami prevzamemo odgovornost za svoje življenje, da postanemo mi živa beseda in da mi naredimo program našega življenja. Še najbolj priporočljivo je, da je ta program usklajen z principom tistega, kar je najboljše za vse. Torej, da ne gledamo samo na to, kaj bomo mi dosegli v življenju za sebe, ampak da se zavedamo, da živimo vsi v eni realnosti in da si ta svet med sabo delimo. Posledično je potrebno narediti sistem, da bo naravne vire enakovredno razdeljeval med vsa živa bitja na tem svetu. Več o teh rešitvah, kako izboljšati svoje življenje in razmerje na tem svetu, pa lahko najdete v opisu tega videoposnetka. Hvala za posluh in nasvidenje!